Elektrokardiografija je preprosta, neinvazivna in neboleča preiskava. EKG je grafični prikaz električnih impulzov srčnega ciklusa, ki jih s pomočjo elektrod aparat zazna in zapiše v obliki EKG krivulje. EKG se praviloma posname v mirnem in higiensko urejenem prostoru, kjer je zagotovljena zasebnost. Pacient pride na preiskavo čist in urejen. Zdravstveni delavec pred preiskavo pristopi do pacienta, se predstavi, preveri pacientove osebne podatke, razloži potek preiskave in pridobi ustno privolitev za izvedbo preiskave. Prav tako pred preiskavo zdravstveni delavec zbere pomembne informacije o relevantnih obolenjih. Pacient se pripravi na preiskavo na način, da sleče zgornji del oblačil, sezuje obutev in nogavice ter se nato uleže na preiskovalno mizo. Ženske si morajo za preiskavo sleči tudi modrček. Področja pacientove kože, kjer bodo nameščene elektrode, zdravstveni delavec očisti oziroma razmasti z namenom, da poveča prevodnost. V primeru, da je koža zelo poraščena z dlakami, je potrebno dlake obriti, za kar zdravstveni delavec pridobi dodatno soglasje pacienta. Za boljšo prevodnost lahko zdravstveni delavec na mesta, kjer bodo nameščene elektrode, nanese prevodni gel ali razpršilo. Pri pripravi na preiskavo zdravstveni delavec pacientu namesti elektrode. Najprej namesti po eno elektrodo na vsako okončino na notranji strani, nato vam bo zdravstveni delavec otipal točke na prsnem košu, kjer bo namestil elektrode. V ustreznem vrstnem redu namesti 6 elektrod na prsni koš ter jih poveže z EKG aparatom. Pred pričetkom snemanja zdravstveni delavec vnese podatke o pacientu in ponovno preveri položaj pacienta in elektrod. Prav tako opozori pacienta, da je med snemanjem pomembno, da je ta čim bolj sproščen, mirno diha ter, da se ne premika in ne napenja mišic. Po končanem snemanju zdravstveni delavec preveri, ali je EKG posnetek tehnično, pravilno in kakovostno posnet, v nasprotnem primeru je potrebno snemanje ponoviti. Na koncu zdravstveni delavec odstrani elektrode ter ponudi robček pacientu, s katerim si obriše predel, kjer so bile nameščene elektrode. Preiskava je s tem zaključena in izvajalec se zahvali za sodelovanje. Pacient se lahko uredi in obleče. EKG posnetek odčita in interpretira zdravnik. Pacient prejme ustni oziroma pisni izvid.